Slovenci živimo v čudoviti deželi, ki v svoji raznolikosti naravnih danosti ponuja vrsto priložnosti in možnost za zdravo, v našem okolju pridelano hrano. Vendar nas sodobna družba in prihajajoči čas postavljata pred mnoge izzive. Posledice globalnega ogrevanja z izjemnimi sušami in pomladanskimi pozebami so vse bolj očitne. Hkrati sodobne rešitve prinašajo nekatere pomembne odgovore na te zahtevne izzive. Poleg pravilne izbire lege, kulture, sorte, priprave zemljišča, gnojenja, varstva pred škodljivci in podobno, k kakovosti pridelka bistveno pripomore ustrezno izvedeno namakanje. Voda je pri pridelavi zelenjave zelo pomembna, ker je transportni medij, je topilo za hranila in seveda tudi reagent in skoraj 80% namakalne vode praktično rastlina transpirira v ozračje in ni izgubljena, gre v krogotok. Čeprav je namakanje eden od najstarejših tehnoloških ukrepov pri gojenju rastlin, ki so ga uporabljale tudi najstarejše civilizacije Mezopotamije, Egipta, Kitajske, Aztekov in Majev, se je v Sloveniji razvoj namakanja pričel šele pred nekaj desetletji. Bolj intenzivno je Slovenija k izgradnji namakalnih sistemov pristopila v okviru programa razvoja podeželja 2007-2013. Potencijala v Sloveniji za uvedbo novih namakalnih sistemov je praktično neomejeno. Ključna zadeva, ki jo za uvedbo novega namakalnega sistema potrebujemo, je stabilen vodni vir. Tako da praktično v vseh vodotokih in akumulacijah, ki jih imamo v Sloveniji, se lahko uvajajo novi namakalni sistemi, kjer pa teh stoječih oziroma površinskih voda ni, je pa vedno tudi možno namakanje iz podtalnice. Za Slovenijo sicer velja, da je padavin v povprečju dovolj, vendar skoraj vsakoletno prihaja do pomanjkanja vode za krajši čas v poletnem času, pogosto tudi spomladi na skoraj celotnem območju Slovenije. Na našem kraju, tukaj v Vipavski dolini, imamo sicer letno dosti padavin, samo žalost so nepravilno razporejena. In dostikrat nam v maju pred cvetenjem oljke zmanjka in je suša in zaradi tega imamo tudi polje slabše opraševanje. Uvedba namakalnih sistemov v Sloveniji lahko tudi zelo spremeni samo kmetijstvo v Sloveniji. Namreč na vodovarstvenih območjih se pogosto soočamo z izpiranjem hranil v jesenskem času, saj so hranila slabo porabljena iz tal. Zato z namakalnimi sistemi lahko omogočimo dovoljšno vlažnost tal, da rastline sprejemajo hranila in na ta način porabljajo hranila že tekom rastne dobe. V poletnem času je evapotranspiracija visoka, zato dodana voda prek namakalnega sistema odločilno vpliva na velikost in kakovost pridelka. Za namakanje v sadovnjaku smo se odločili predvsem zaradi tega, ker rastlina enostavno ne more biti brez pomanjkanja vode, ker tudi z namakanjem zagotovimo reden in po kvaliteti optimalen pridelek. Naša lega je specifična in velikokrat se je izkazalo, da na teh naših tleh določene sorte preprosto so uvele ali pa je kakovost tega grozdja bila nekoliko slabša. In iz tega razloga nekako smo rekli, da poskušamo določene trte, določene sorte tudi namakati. Za namakanje v tem sadovnjaku kakija sem se odločil, ker je kakij relativno zelo občutljiv na suše, posebno v spomladanskem času, takoj po cvetenju, pa tudi v avgustu. V tem primeru odvrže plodove in enostavno ostaneš lahko skoraj brez ali pa brez pridelka. Poleg tega v Sloveniji kmetje še vedno prepogosto namakajo preveč, ali začnejo namakati prepozno, ali namakajo v premajhnih obrokih. Pri strokovno pravilnem namakanju je nujno potrebno, da poznamo lastnosti tal in sicer moramo vodo vzdrževati med tako imenovano polsko kapaciteto. To je točka, ki nam pove, koliko vode največ lahko zadržijo tla, in pa kritično točko, ki je rastlinsko specifična za posamezno rastlino v posameznem obdobju in pri strokovno pravilnem namakanju vzdržujemo vodo v
tem intervalu. Če je vode preveč, če namakamo več kot do polske kapacitete, lahko povzročimo spiranje vode skozi talni profil in ta voda s sabo nosi lahko viške oziroma ostanke hranil in pa fitofarmacevtskih sredstev, kar pomeni, da nam ta voda onesnažuje podzemno vodo. Po drugi strani pa če pade voda pod kritično točko, pomeni, da pride rastlina v sušni stres. In namakanje po vnaprej določenih receptih rastlinam ne ustreza. Če pogledamo sadjarstvo, vidimo, da je večkrat preveč namakano kot premalo. Pretirani odvzemi vode za namakanje so sporni tudi z vidika varovanja naravnih virov. Ob upoštevanju vseh kompleksnih dejavnikov, ki vplivajo na namakanje, je bil v okviru Life Viva CC Adapt zasnovan in preizkušen in v okviru projekta EIP Pro pridelava nadgrajen sistem podpore odločanju o namakanju s kratico SPON. Sistem za podporo odločanju je orodje, ki nam poda priporočeni čas in obrok namakanja tako v količini kot času trajanja namakanja za 5 dni vnaprej, pri čemer upošteva trenutno količino vode v tleh, informacije o vodno-vzdrževalnih lastnostih tal, potrebo rastline po vodi glede na razvojno fazo, vremensko napoved ter tehnologijo namakanja. Ugotovili smo namreč, da pridelovalci preko digitalnih rešitev za sondo v tleh in pa preko spletnih vmesnikov ali pa aplikacij lahko opazujejo, kako se jim voda giblje v tleh in na ta način dobijo dober podatek, kdaj namakati in pa z informacijo o namakalnih sistemih tudi koliko namakati. To je res izjemnega pomena, saj omogoča prvi korak od namakanja zgolj po občutku in na podlagi preteklih izkušenj k vsakodnevni rabi orodja, ki povezuje stanje v tleh, potrebe rastlin in vremenske pogoje. V projektih EIP Pro pridelava in Life Viva CC Adapt smo ugotovili, da je ključno, da je treba pridelovalce poučiti, kako uporabljati namakalno opremo na določenih tipih tal. Sistem je dosti enostaven, mi tako podatke dobimo po elektronski pošti in potem jih vsakodnevno spremljamo in potem po tistem polju uporabljamo. Predvsem v teh razvojnih fazah, ki prej nismo namakali, vidimo zdaj boljši razvoj in kasneje tudi boljši sam pridelek na koncu. S tem, ko zagotavljamo rastlini ves čas optimalno vlago, rastlina ne pade v stres. In s tem, ko rastlina ni v stresu, pomeni, da je tudi bolj odporna, se pravi, imamo manjši pritisk škodljivcev, prav tako pa je tudi pridelek boljši. Digitalizacija v tem delnem procesu nam pomeni višjo natančnost, višjo zanesljivost in seveda potem na koncu nadzor nad temi napravami, ki delujejo, s katerimi namakamo, in potem smo tudi nekako bolj prepričani, da smo dali pravilen odmerek v pravilnem časovnem obdobju. Preko sond vidimo, kakšna je koncentracija vlage v tleh in potem nam tudi sam program sporoči, ali je potrebno namakati in koliko je potrebno namakati in seveda potem se držimo teh navodil in zaženemo sistem. Nekajletne izkušnje pri vpeljavi SPON, pridobljene na izbranih kmetijah v Vipavski dolini, kažejo, da je s postopno vpeljavo rabe SPON možno doseči več kot 24% zmanjšanje porabe vode, energije in izpustov CO2. Smo v času elektronike in računalništva in vsa ta pomahala so samo plus in enostavna za uporabljati.